Ne bi prijazen dan želim iz Kopra na tanšine, iz Titovega trga v Kopru. Gre za trg, ki velja za enega najlepših in najskladnejših mestnih trgov na nekdanjem beneškem ozemlju. V drugi polovici 15. stoletja so na njem ustvarili najpomembnejše arhitekturne spomenike, ki ga obkrožajo in mu dajo posebni pečat. Pretorska palača, ki leži za nami, loža, stolnica, ki vidite tukaj desno, in seveda sam trg, ki dokončuje in zaokroža podobo trga. Skozi stoletja je bilo samo središče mesta, seveda v Kopru, ki ima še danes vlogo stičišča, glavnih prometnih žil v Kopru. Skozi zgodovino se je ohranjalo tudi življenje na samem trgu z živahnim utripom. Tam naravno vidite zanimiv objekt, ki se lahko pohvali za res zanimivo in izjemno kavarno, imenovano loža. No, dodaj bo še to, da je trg dobil ime seveda po drugi svetovni vojni, natančne leta 1956, ko so ga preimenovali, in sicer iz katedralskega trga v Titov trg. Tako je pač, ko revolucija doseže nove učinke. Res izjemen trg, ki ga je vredno obiskati, in kot vidite tukaj, pred vami je kar nekaj obiskovalcev, turistov, ki so enako kot mi menili, da je trg vredno obiskati in si ga ogledati. Lepo se imejte, spoštovani in spoštovani iz Kopra. A še ena zanimivost, ne boste verili. Mesto Koper, ali kot mu račejo domačini, oziroma pravi strani Capo di Istria, je seveda res Kapa Istre, ampak celotne Istre. In še ena stvar, v Kopru, ne boste verjeli, je mimo grede, ker 56 plač. Nekoč jih bomo obiskali in vsako posebej pogledali, če bo je bila namenjeno, in seveda, kdo je bil njen prvotni lastnik, če ne bo uspelo izvedeti. Lepo se imejte, spoštovane in spoštovani iz prestolnice naše Istre. Naslednje.